Sklenemo naš panel še z temo ukradenih otrok. Dr. Dunja Dubaja z Inštituta za novejšo zgodovino se je ukvarjala s podobo ženske v meščanskem časopisju med drugo svetovno vojno in dela na Inštitutu za novejšo zgodovino na projektih, ki obravnavajo čas druge svetovne vojne in leta po njej. Leta 2014 je zagovarjala doktorat z naslovom Socialna in zdravstvena zaščita mater in otrok v letih 1945 ter obravnava pri svojem delu različne socialne in šolske teme, tako bo tudi danes. Izraz ukradene situacije prvi uporabil Stane Trčak v svoji knjigi z istim naslovom. To so bili otroci mlajših 18 let, borcev in aktivistov narodno-osvobodilne borbe na spodnjem Štajerskem in Gorenjskem v letih 1941-1942, ki so jih nacisti avgusta leta 1942 odvzeli staršem. Ločevanje otrok od njihove matične družine potekalo v skladu z navodili šefa nemške policije Heinricha Himmlerja na dne 25. junija 1942. Matere so bile poslane v ločevalno taborišče Auschwitz, očete so večinoma postrelili kot talce ali pa so bili prav tako poslani v ločevalno taborišče. V dveh avgustovskih akcijah so nacisti nasilno odzeli približno 600 otrok mlajših od 18 let. Ti so bili po predhodnem rasnem pregledu poslani v predhodno taborišče Frontline in pri Gradcu. Najmlajši so bili poslani v domove organizacije Lebensborn. Pravo identiteto ukradenih dojenčkov so vse skozi skrbno varovali, zato se je za mnogimi izgubila sled. Starejši otroci so bili poslani v posebna taborišča za prevzgojo, v taboriščne kartoteke so bili opisani kot Elternlos, se pravi otroci brez staršev. Kaj za nekdanje ukradene otroke pomeni dejstvo, da so bili nasilno ločeni od staršev, nam nazorno pokaže odgovor enega izmed njih na vprašanje, zakaj se imenujejo ukradeni otroci. Citiram. Zato, ker smo bili ukradeni za starše, za domovino, za otroštvo, za mladost, pa verjetno tudi za vzgojo in izobrazbo, ki bi si jo v normalnih okoliščinah zagotovo pridobil. In mogoče še za normalni razvoj naših otrok, ne vem, kako se svojo preteklostjo vplivam na vzgojo svojega otroka. Ukradeni pa smo bili tudi za zdravje, naša rast je bila okrnjena, mi smo zrasli. Ko smo se vrnili, nas je bila sama kost in kost. Ukradeni otroci so ene izmed skupin vojnih otrok. Nemško združenje Kriegskind, ki je bilo registrirano leta 2003 v nemškem mestu Kiel in se ukvarja z raziskovanjem problematike po vojni traumatiziranih otrok, pojem vojnih otrok formulira takole, citiram. To so tisti otroci, ki zaradi posrednega ali neposrednega vpliva vojne trajno trpijo psihične in fizične posledice. Takšne vojne travme pogosto leta dolgo niso v polju zavesti, vendar so delujoče in povzročajo zapletene duševne in psihosomatske bolezenske slike. Življenjska pot tako prizadetega človeka je zaznamovana in ostane pod vplivom vojnih doživetij, ki se lahko prenesejo na naslednjo generacijo in še naprej. Konec citata. Na tem mestu bi uporabila misel doktorice Ane Mikoškos, da je otrokovo okrevanje od vojnih izkušenj odvisno od okoliščin, v katerih živi v času vojne. Izredno pomembne pa so življenjske okoliščine po vojni. Če po končani vojni živi v varnem in ugodnem okolju, je verjetnost okrevanja mnogo večja. Eden izmed zelo redkih ukradenih otrok, ki je imel srečo, da sta starša preživela strahote vojne, je zapisal, citiram. Bil sem toliko srečen, da so mi starši ostali živi, zato so me lahko začeli usmerjati v življenje. Večina drugih ukradenih otrok te sreče ni imela, se večini in staršev ostal živ nihče. Le redki so imeli živega še koga. Pri teh je prilagoditveno obdobje bilo gotovo daljše in težje in morda so nekateri močno zabrnjeni še danes. Konec citata.
Kot zapiše Ivan Ot, je bilo po drugi svetovni vojni veliko materialnih ruševin, ki jih je bilo potrebno pospraviti, tako da za duševne bolečine tedanje mlade generacije ni bilo občutka in tudi niso občutili potrebe, da bi se vanje poglabljali. O svojih vojnih travmah niso govorili in tudi niso bili deležni terapevtskih obravnav, ki bi jim pomagale predelati vojne izkušnje. Sence preteklosti so bile vse skozi prisotne, a so zlasti stopile v spredje vstopu v pokoj. Z odhodom v pokoj ti traumatizirani ljudje so dobili pač čas za razmišljanje in rekapitulacijo mladostnih dogodkov. Strokovnjaki so postopoma spoznavali, da ta tiha generacija, ki o sebi ni skoraj nikoli govorila, prenaša breme, ki ga ni nihče odzel in za katerega se ni nihče zanimal. Tisti ukradeni otroci, ki so se po vojni vrnili v Jugoslavijo, so prinesli s seboj svoje zgodbe, svoje čustvene rane in zdravstvene težave zaradi prestanega trpljenja v otroških taboriščih. Vrnili so se na porušene domove, takoj pa prijeli za delo in dali svoj prispevek družbi. Tisti, namreč, ki so po starših podedovali kmetijo, so morali namreč že prvo leto po vojni prispevati tako imenovano obvezno oddajo. Na različne načine je država sicer poskušala blažiti njihovo nadaljno pot, vendar je sredstvo primankovalo in večinoma so se morali zanesti nase. Starejši brati in sestre so skrbeli za mlajše, ki so v mnogih primerih prinesli iz taborišča vrsto težav psihičnega izvora. Zaradi zgodne ločitve od staršev, predvsem od matere. Bili so zelo nemirni, močili so posteljo, niso govorili in podobno. Andreja Žerovnik je bila ob ločitvi od staršev stara 7 let in zapisala, da so bili v taborišču vedno lačni, tako hrane kot ljubezni staršev. Obvestila o smrti mater in sester v uničevalnem taborišču Auschwitz pa so pogosto prihajala. Kadar je vodja otroškega taborišča poklical otroka v svojo pisarno, so ostali vedeli, da mu bo sporočena žalostna novica. Marija Florjan se spominja, da so skoraj vsi to doživeli in citiram, ko je otrok prijokal iz pisarne, smo vsi zajokali in skupaj žalovali za vsemi materami in sestrami. Konec citata. Ko so se klici v pisarno prenehali, so se otroci zavedali, da so ostali sami. Žalost se trajala še nekaj mesecev, nato je sledilo stanje otopelosti. Čustva so bila zatrta. Zvonka Weinberger je bila stara 17 let, ko je bila ločena od staršev in poslana v taborišče Kassel. Tu je morala trdo delati v pralnici, oprala tudi do 80 rjub dnevno. V taborišču je izvedela za smrt sestre in matere v Auschwitzu. Pripoveduje o otopelosti. Ko se je po osvoboditvi vrnila v domovino, ni znala jokati. Stanje otopelosti se je preneslo tudi v kasnejša leta, ko je bila že poročena. Na vprašanje moža, ali sploh zna jokati, je odgovorila, citiram. Ne, nisem se znala jokati, toliko smo mi pretočili solz v taborišču in do tega ni doživel se in tega ne more predstavljati. Konec citata. Ko je Alenka Krajka-Grebord s konec 70-ih let pripravljala radijsko oddajo o ukradenih otrocih in obiskala nekatere izmed njih, iz pogovorov z njimi je kljub še vedno živim spominom na prestano trpljenje v otroških taboriščih, zavela njihova visoka narodna zavednost in njihova upornost. Oboje je spodbudilo vsakodnevno poniževanje nemškega okupatorja. Nemški okupator je poniževal njih in njihove starše z banditi. Sporočila o smrti mater so še spodbudila odpor, ki je prerasel v sovraštvo. Žalost in težko življenje v taboriščih sta otroke povezana. Po pripovedovanju Jožeta Pajerja so bili, citiram, izredno trmasta generacija za dosti vitalna, konec citata. S takšnim vedenjem naj bi po njegovem pripovedovanju vzbudili tudi začudenje pri voditeljici taborišča, da jih je pričela obravnavati vsaj nekoliko bolj humano. V taboriščih je bila seveda slovenska beseda prepovedana, a otroci so se kljub temu med seboj potihoma pogovarjali slovensko, v sobah so na skrivaj peli slovenske pesmi, tudi za ceno kazni. Alenka Krajka-Grebord je po pogovorih z nekdanjimi ukradenimi otroki prišla do zaključka, da so bili skupina žrtev vojne, ki sicer ni izbojevala zmage z orožjem, ampak s svojo visoko zavestjo, ki jo je celo pri starejših ljudeh težko najti. Prvo srečanje nekdanjih ukradenih otrok je bilo leta 1962 v Celju.
kjer je bila avgusta leta 42 v deški okoliški šoli izvedena nasilna ločitev otrok od staršev, ki so se priključili oziroma podpirali odpor proti okupatorju in spodnjem Štajerskem. Drugo srečanje je bilo šele leta 72 v Celju ponovno, nato pa so srečanja postala tradicionalna in potekajo še danes, seveda število udeležencev pada. Ukradeni otroci so se tudi organizacijsko povezali. Leta 72 je bil v Celju oblikovan odbor ukradenih otrok pod pokroviteljstvom občinskega odbora Zveza združenj borcev narodno-osvobodilne vojne Celje. Na ustanovni seji so sprejeli program dela in izpostavili zahtevo po pravni ureditvi svojega statusa. Zahtevali so, da se jim kot neposrednim udeležencem v narodno-osvobodilni vojni priznajo vse tiste socialne in zdravstvene pravice, ki so jih imeli borci pred 9. septembrom 1943. Zavedali so se, da ne morejo pridobiti statusa borca narodno-osvobodilne vojne v smislu zveznih predpisov. Zahtevali pa so, da se dopolni republiški zakon o pokojninskem in invalidskem zavarovanju, sicer tako, da se natančno opredeli kategorija ukradeni otrok ter prizna posebna doba v dvojnem štetju za čas odtujenosti in ostale pravice, ki so jih imeli udeleženci narodno-osvobodilne vojne s statusom borca pred 9. septembrom 1943. S tem bi omogočili predčasno upokojitev nekdanjim ukradenim otrokom v primeru, ko zaradi bolezni ne bi mogli dopolniti polne delovne dobe. Vsa ostala socialno-zdravstvena vprašanja, ki jih zakon ne bi zajel, pa naj bi urejale pristojne samoupravne interesne skupnosti. Prav tako so predlagali, da se problematika različnih skupin mladoletnikov, ki so bili prizadeti zaradi sodelovanja staršev s partizanskim gibanjem, obravnava ločeno ob upoštevanju vseh specifičnosti. Za ponazoritev svojega položaja republiškim organom je bil odpor ukradenih otrok pobudnih ankete med nekdanjimi ukradenimi otroki, ki bi pokazala njihovo dejansko socialno zdravstveno situacijo. Medvojni napor je namreč pustil na njih fizične in psihične posledice. Starostjo so se zdravstveni problemi stopnjevali in prisilili marsikaterega nekdanjega ukradenega otroka v invalidski pokoj. Anketa je bila izvedena konec leta 77, začetku 78, zajela je 400 ukradenih otrok, na vprašanje o zdravstvenem stanju je od 400 anketiranih oseb 66 ali 16,5% odgovorilo, da so zdravi, 281 ali 70%, da so bolni, drugi na to vprašanje niso odgovorili. Med boleznimi so prevladovali bolezni živčnega izvora. Zahteve odbora ukradenih otrok so podpirali občinski odbor Zveze združenj borcev, odkudar so ukradeni otroci izhajali, republiški organi pa so prelagali odgovornost drugega in ustvarjali časovni zamik, so pa sprejeli odločitev v 70. in 80. letih, da se ta problematika obravnava individualno. Pravni status ukradenih otrok je rešila šele samostojna država Slovenija za zakonom o žrtvah vojnega nasilja, ki je pričel veljati leta 1996. Žrtvom vojnega nasilja ukradenim otrokom je bila po 13. členu priznana pokojninska doba v dejanskem trajanju do vrnitve v domovino, po 16. členu zakona pa je bila priznana mesečna renta. Hvala.